Moram reči, da seveda smo zelo pozorno v Republiki Sloveniji spremljali nastope vseh olimpik in olimpijcev, ki so tekmovali oziroma ste tekmovali v Sočiju. In seveda smo na nek način bili še najbolj, rečemo temu, ponosni, ko so bili nastopi naših sodelavcev, se pravi vas. Ne glede na rezultate ste za vodstvo Ministrstva za obrambo, za vodstvo Slovenske vojske, za športno ekipo znotraj Slovenske vojske ste seveda pravi borci in si seveda zaslužite vso pohvalo in zahvalo. Tudi eno medaljo imamo, Teja se nam danes ni mogla pridružiti in ji želim čimprejšnje okrevanje, ker ima zdravstvene težave. Bi se pa seveda vam, ki ste nastopali, 6 vas je bilo tekmovalk in tekmovalcev in nekaj tudi trenerskega kadra, še enkrat v imenu Ministrstva za obrambo zahvalil za, kot bi rekel, odlično predstavljanje ne samo ministrstva, predvsem Republike Slovenije na teh olimpijskih igrah. Ministrstvo za obrambo je skupaj še s 3 ministrstvi lansko leto podpisalo pogodbo z Olimpijskim komitejem, kjer se država Republika Slovenije zavezuje, da bo zaposlovala oziroma zaposlila 120 vrhunskih športnic in športnikov ter seveda njihovih trenerk in trenerjev. In moram reči, da sem zelo vesel, da to izpolnjujemo in da je večji del tega, nekateri bi sicer rekli bremena, jaz pa mislim časti, padlo na Ministrstvo za obrambo, kjer zaposlujemo skoraj 70 športnic in športnikov, od tega mislim, da je 6 trenerskega kadra, vsi ostali ste vrhunski športniki in športnice. Jaz za vami zdaj odhajam v Soči kot vodja paraolimpijske reprezentance in moram reči, da sem danes bil zelo vesel in to je zelo sveža novica, da je Vlada Republike Slovenije danes sprejela sklep, da je prvič v svoje vrste med vrhunske športnice in športnike povabila tudi vrhunskega športnika invalida, to je Darko Tadžuriča, ki je z današnjim dnem postal tudi del državne uprave in mislim, glede na to, da je sodelovanje med paraolimpijci in pa olimpijci vedno bilo zgledno in je bila podpora vedno obojestranska, mislim, da je prav, da je tudi vlada sledila temu in da je na nek način izenačila tudi na tej točki vrhunske športnice in športnike. Še enkrat zahvala, ne bom šel poimensko, kje sem najbolj trepetal, kje sem najbolj navijal. Za mene ste seveda, kot bi rekel, naš najboljši nogometni trener, zame kapo dol, to, kar ste naredili in seveda s tem, kar ste prinesli iz Sočija, predvsem pa, da ste vsaj za 14 dni ste združili to Slovenijo na način, da smo več ali manj govorili samo o vas, malo o politiki in še takrat, ko smo govorili o vas, se seveda nismo ideološko ne drugače, ne kregali, ne razlikovali, ampak smo bili zelo ponosni, da ste nas tako lepo zastopali in še enkrat pohvale, zahvale in seveda še vedno odprta vrata na Ministrstvu za obrambo, da vam lahko vsaj delček zagotovimo neke socialne varnosti, zato da lahko vi trenirate, tekmujete oziroma da lahko trenerji trenirajo vas, da vi lahko tekmujete. Seveda poškodovancem čim prej še okrevanje in vse najlepše hvala.